Predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovana ministrica za kmetijstvo, dragi bivši kolega, danes v vlogi ministra, dragi visoki gosti iz Japonske, kolegi župani, ljudje iz stroke, bi rekli, spoštovane razstavljavke, razstavljavci, obiskovalke, obiskovalci, dobrodošli v Gornji Radgoni, veliko krat rečeno mesto sejmov in penin, da je in danes dokazuje, da je to res. In moj kratek nagovor seveda ne more mimo tistega, kar je povedal predsednik uprave Pomurskega sejma, ker ga moramo pomniti, da je na enega izmed graditeljev tega sejma pozabil na sebe. Velik človek Pomurskega sejma, brez Janeza Erjavca bi danes Pomurskega sejma ne bilo takega, kot je. 60 let. Iskrene čestitke vsem, ki ste ga gradili vseh teh 60 letih. In zmogli, da ostane tak, kot je bil na začetku. Agrarni, kmetijski, naš, vaš. Tako kot ta sejalec, ki je zrasel nekoč iz nekega semena, pa danes krasi Pomurski sejem. Ima svojo zgodbo, morda gled drugič o tem. Pomurski sejem graditi ni bilo enostavno. Prerasel je samega sebe, prerasel je pokrajino ob Muri, postal srednjeevropski, postal svetovni. Ne nazadnje obiski dežele partnerice iz drugega dela sveta, to tudi dokazuje, da smo v tem srednjeevropskem prostoru zmogli najti pot in postati večji, kot smo si mislili, da bomo na začetku. Jaz sem bil takrat star eno leto, ko je bil prvi sejem. Prvič sem na sejmu, tam pri 5 letih užil košček ementalca in božanski okus je bil to. In ta božanskost me spremlja vseh 60 let. Še enkrat, res čestitke, da nam je to dano. In hvala ekipam, ki so leta za letom neutrudno gradile, da danes praznujemo 60 let. Lokalna skupnost vam lahko in zgolj samo stoji ob strani. To dokazuje, ne nazadnje, tudi s pridobitvami okrog Pomurskega sejma in to bo dokazovalo tudi prihodnje. Vam, ki pa pridete sem užit, da ne bom predolg, poglejte v te korenine hrasta, ki je pognal tako globoko, da ga nikoli ne bo moč izruvati. Ne korona, ne nova država, ne preoblikovanje, vse to in še kaj bo zmoglo narediti naslednja leta taka ali še boljša, kot so letos, ko je leto presežko. Iskrene čestitke in dobrodošli v Radgoni. Uživajte.